Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Objektiv. Le še dobra dva tedna nas loči od predsedniških volitev, znane pa so tudi volilne številke vseh devetih kandidatov oziroma kandidatk. Pravosodje še naprej ščiti izbrance režima oziroma tako imenovane prvorazredne. Ilustrativni primer v zadnjih tednih ponovno postaja ljubljanski župan oziroma ljubljanski šerif Žoran Janković. Revizija računskega sodišča je potrdila nezavidljivo stanje v zdravstvu in ugotovila, da ministrstvo za zdravje deluje neučinkovito. O pranju milijarde evrov umazanega iranskega denarja v državni Novi Ljubljanski banki pa za razliko od glavnih slovenskih medijev poročajo tuji mediji. Danes sta z nami politična analitika, gospod Miloš Ščirič in gospod Sebastijan Jeretič. Spoštovana gosta, prav lepo pozdravljena. Pozdravljen večer. Približujemo se volitvam za predsednika Republike Slovenije. V bitko se je podalo kar 9 kandidatk in kandidatov, prva soočanja pa so že nakazala, kateri so kandidati oziroma kandidatke vsebine in kateri stavijo na populizem in lepe besede. V tem tednu smo izvedeli tudi, katero številko bo posamezen kandidat imel na volilno nedeljo 22. oktobra. Poglejmo prispevek. Suzana Lara Krause, Angelca Likovič, Maja Makovec-Brenčič, Boris Popovič, Andrej Šiško, Marjan Šarec, Borut Pahor, Ljudmila Novak in Romana Tomc je vrstni red predsedniških kandidatov, ki bodo navedeni na volilnih lističih in katere boste lahko 22. oktobra volili na voliščih po vsej Sloveniji. Je kakšna pripomba na žreb? Ni, potem ta žreb je, tak bo objavljen, tak bo tudi nadesovan lističih. Stvar seveda volil poljivcev pa je, kaj bo obkrožili. Ja, zdaj v bistvu smo končno prišli do seznama kandidatov, tako grejo tisk glasovnice. Vrstni red na glasovnicah za volitve so izžrebali zastopniki kandidatov, ki se bodo potegovali za mesto predsednika republike. Kljub temu, da so na mesto predsedniških kandidatov to storili njihovi zastopniki, so se žreba udeležili tudi nekateri predsedniški kandidati. Zadovoljna sem številko, pravzaprav je to moja srečna številka, številka 3. In verjamem, da bodo Slovenke in Slovenci prepoznali, kaj vse ta številka nosi. No, tam, kjer je žrebanje, se človek pač ne more pritoževati. Žreb je žreb in ni pomembno, katero številko imaš. Pomembno je, da volivke in volivci vedo, katero obkroži. Direktor službe Državne volilne komisije Dušan Vučko pa je po žrebu vrstnega reda kandidatov, kot bodo navedeni na glasovnicah, dejal, da bodo že kmalu začeli pošiljati volilna gradiva v tujino. Še tisto preostali del volivcev iz 771 tisoč. Zadnja volilna gradiva bodo na pošto za tujino šla predvidoma v ponedeljek v naslednjem tednu, morda manjši del še v torek. Ja, natisnili jih bomo preko 1 700 000. Vse gre po načrtu naprej. 22. pa seveda na volišča. Po besedah direktorja službe Državne volilne komisije bodo kljub pritožbi Aleša Cepiča na odločbo DVK o zavrnitvi kandidature, kar je za nekaj dni zamaknilo žreb, lahko še vedno pravočasno izpeljali vse postopke za izvedbo volitev. Torej na voljo imate le še dobra dva tedna, da se odločite, komu boste dali priložnost in verjeli, da lahko Slovenijo spravi na pravo in drugačno pot, ki bo v korist vseh državljank in državljanov. Nekaj soočenj je že bilo za nami, tisti prvi vtisi zagotovo so, tako iz tistih, ki so bolj vključeni v samo kampanjo, kot tudi gledalke in gledalcev, ki spremljajo soočenja in tudi kandidate in kandidatke, ki so se različno lotili te kampanje. Gospod Jeretič, na podlagi videnega, na podlagi prikazanega, bo ta kampanja zaznamovana z vsebino ali populizmom? No, s temi soočenji se prava predsedniška tekma v bistvu šele resno začenja. Te dosedanja faza, neka predigra kampanje, je bila bolj v ozadju nekega drugega dogajanja v Sloveniji in v svetu in mislim, da niti ni bila v veliki pozornosti javnosti in izgleda, da bodo tudi letos televizijska soočenja tista, ki lahko naredijo neko razliko. Ne? Pri tem je pa treba vedeti. Predsedniška tekma ni tekma enakovrednih tekmecev. Določeni imajo seveda veliko prednost, ali je to politična kilometrina in dolgoletna prisotnost v javnosti ali neka strankarska infrastruktura. Predvsem pa stališče predsednika aktualnega. Vse živo, tako da v vsakem primeru sama kampanja lahko spremeni določena izhodišča, s katerimi kandidati pridejo v kampanjo. Očitno je centralni ključ
te kampanje vprašanje, ali lahko Pahor izgubi. Glede na pozicijo in prednost, ki jo ima, bi šlo predvsem za njegov poraz. V tem primeru trenutne prve faze, bom rekel, ne kažejo, da bi konkurenca, pa tudi mediji, znali izkoristiti njegove slabosti. Pogrevajo se neki stari grehi, kot je Miška Mala in podobno, kar je bilo že večkrat prežvečeno in mislim, da je tudi javnost to že opustila. Mislim, da njegove slabosti niso dovolj dobro izkoriščene in da se trenutno dokaj kvalitetno brani. Ne? Jaz sem seveda izjemno zadovoljen z dosedanjem nastopom mojega župana Borisa Popoviča. On ponuja neko drugačno opcijo, torej prelom z dosedanjo politiko in uvedba učinkovitosti, kot je to naredil v Kopru, ampak tudi sicer mislim, da je večina kandidatov svojo tekmo dokaj kvalitetno odigrala. Je kdo, ki je mogoče malo zgubil, mislim, da največ v tej prvi fazi izgublja Marjan Šarec, ki je bil izjemno napumpan fenomen. Mislim, da je bilo tudi umetno ustvarjena ta prednost in pozicija edinega izzivalca in da se na soočenjih ne znajde tako, da bi obranil nekako ta položaj. Vsekakor bo prava tekma trajala ta dobra dva tedna. Do sedaj je kampanja bila predvsem digitalna ali kaki manjši dogodki. Televizijska soočenja pa seveda to politiko približajo tudi tistim, ki sicer sploh ne spremljajo politike in te je v Sloveniji seveda največji del javnosti nekako. Izhodišča so takšna, kakršna so, vendar gospod Čirič, sama soočenja pa karte lahko premešajo in predvsem je tukaj vprašanje, ali bo prišlo do drugega kroga in potem, če pride do drugega kroga, se pa lahko marsikaj zgodi, ali ne? Ja, ampak po pogojem, da bojo spremenili pravila igre. Pravila igre pa lahko morajo spremeniti igralci, ne ono, tako okvir, takšen kot je dan, ker če bojo igrali igro tako, ki ustreza Pahorju, pač ne bojo dobili. Ne. Nekdo bo moral nekaj narediti takega, s čimer se bo, ki bo reagiral drastično drugače, kot se od njega pričakuje. Ne. Da bo zato, ker se bo moral nekaj takega dogoditi, da bo Pahor potisnen v pozicijo, da se brani, ne? Ker to je podobno kot košarki. Ne? Če bi naši košarkaši igrali igro Špancov, bi zgubili. Ne? Tako so jih pa 20 pik nagnali. Ne? In enako je tudi tukaj. Ne? Seveda, trenutno do nekje to nakazuje ravno sem Popovič. Ne? Ostali se preveč držijo nekega standardnega pristopa, ne? Ki je pa po moje napačen. Igralcu Pahor se odlično znajde ponavadi v situacijah, kjer se kot se zdaj odvija. Ne? Njegov prvi slab nastop ne ocenjevati za slabo. On je sposoben drastično spremeniti naslednji tem in on je zelo izvežban igralec. Morda kakšna konkretna izjava v tem dosedanjem času, ki vas je presenetila, šokirala? Nič kaj tako prav posebnega. Jaz mislim, da so vsi odigrali dokaj varno igro. Bom rekel tudi na teh soočenji. Ni torej nekih izpadov, nekih skokov v neke, ne vem, divje, ideje ali kaj podobnega. Tle se popolnoma strinjam, da se večina akterjev drži vsaj v tem začetku, v tem ogrevanju, torej nekih rutiniranih pravil. Mogoče premalo tvegajo. Glede na izjemno prednost, ki jo ima Borut Pahor, je seveda edina šansa, če bi nekdo resno ga mislil premagati veliko tveganje in neka nenavadnost. Kar se tiče po vprašanju, ali bomo imeli drugi krok, to je, mislim, da odvisno izključno od udeležbe. Trenutno bi rekel tako, da bi največje tveganje za Pahorja bila izjemno nizka udeležba. Jaz sem prepričan, da igra njemu, da mu gre na roke izjemno visoka udeležba, torej od 55-60% naprej. Če bi se zgodilo, da bi ljudje ostali v tej apatični drži, da jih torej ne bi finiš kampanje predramil, da je udeležba nekje na 45-50%, mislim, da bi imel velike težave, mogoče celo priti v drugi krok, ker on ima izjemno podporo v splošni javnosti, nima pa za sabo neke resne infrastrukture. Lahko opazimo, da za njim stoji samo en delček SD-ja. Dejansko tudi znotraj SD-ja je velik revolt mreže, da je stranka podprla Pahorja. Zelo velike simpatije je požel Janko Veber, ki se je stranki ponudil za predsedniškega kandidata. Torej gre seglih za neko trdo levo stranko v tej infrastrukturi, recimo nekih območnih organizacij. In razen tistega dela funkcionarjev SD-ja, on za sabo nima neke infrastrukture in res zvestih volivcev. Tako da, če se zgodi zelo nizka udeležba, je to največje tveganje zanj.
lahko pričakujemo, bolj se bo kampanja stopnjevala, približevala dnevu volitev, da bodo tudi te medsebojni obračuni, dvoboji, potikanja oziroma postavljanje kandidatov pred dejstva vedno bolj pogosti. Trenutno jih ni bilo ravno veliko. Jaz mislim, da ni časa za to dost. Dva tedna kampanje, to je zelo kratek. Mislim, v resnici bi moral danes že začeti tako delati, oziroma že včeraj, ne? Kajti nekdo mora, mislim, pri ogrevanju je tako, ali kdo bo tempo dal. In če ti začneš nekem tempu, takšen kot je zdaj, tem tempu ima Pahor prednost. Se pa popolnoma strinja z njegovim tem mišljenjem in to je resnica. Če bo nizka volilna udeležba, bo Pahor imel velike težave. Zato, ko Pahor nima vernikov. Pahor ima pač, ok, demo za Pahora, se on je tak, tak tukaj, ne. Zato, ker trenutno je pač žal ljudje iz takšnih drugačnih razlogov ne jemlja glih resno predsedniške volitve in zato udeležba je pričakujem, da če ne bo nič se drastično zgodila, bo zelo nizko. To dejstvo, da ne jemljajo resno funkcije in pa politike, je tudi del, velik del krivde na politike. Predvsem, če pogledamo aktualni mandat predsednika Boruta Pahorja, je ta funkcija dobila še nekoliko drugačen prizvok. Ne, vsekakor. Jaz mislim, da je to izjemno podcenjena funkcija. Da je to funkcija, ki ima izjemno simbolno težo. Torej, tudi če nima neke operativne izvedbene možnosti, je dejstvo, da je edini v nacionalni politiki neposredno izvoljen strani ljudi, tisto, ki bi mu moralo dati neko moč. Ampak pogoj za to je, da je predsednik nekdo, ki zna ta položaj izkoristiti, ki torej ima neko jasno politično vizijo, neke jasne ideje, jasna stališča, ki jih potem uveljavlja v politiki, tako medijsko, javno, kot tudi v ozadju, s pritiski na določene politike, na parlament, na vlado in na vse druge akterje v političnem prostoru. Ne. Tako da mislim, da bi v prihodnje bilo dobro resneje vzeti to funkcijo, predvsem v kombinaciji, ki se zdaj dogaja, da imamo čez dobre pol leta tudi parlamentarne volitve. In so te predsedniške v bistvu začetek nekega niza volitev, ki lahko pomembno spremenijo Slovenijo. Torej sledijo parlamentarne in na to še lokalne volitve prihodnje leto in so zdaj predsedniške prva opcija, da bi se začele neke spremembe, če bi javnost seveda bila dovolj zmotivirana za te spremembe. Torej, zaspanost in strinjam se tle popolnoma ta počasen ritem kampanje in dejstvo, da se ljudje sploh ne zanimajo za politiko, igra na roko kontinuiteti. Ker ne pozabi, da je tudi Pahor je premagal prejšnjega predsednika, zato ker je igral drugače. Ne? Izjemno tvegal in mu je ratalo to tveganje. Tudi pristop kampanje. Zdaj smo dosti govorili o tem levem polu oziroma predvsem levih kandidatih, tako aktualni predsednik države, Borut Pahor, tudi Marjan Šarec, ne nazadnje Boris Popovič. Kaj pa tista alternativa na desnici, torej kandidatka, da nimo največje opozicijske stranke, gospa Romana Tomc, je lahko resna alternativa aktualnemu predsedniku Borutu Pahorju? Torej tako, dejansko poteka par tekem. Ne? Kot sem rekel, ena na levici bo glavna tekma, kam bodo šli glas te napumpana prednost Šarca, kam se bo razdelila. Nekaj Pahorju, nekaj Popoviču, mogoče še kam drugam. Istočasno pa poteka na desnici tudi simbolno pomembna tekma, in tle je Romana Tomc v težki situaciji, zaradi tega, ker ona mora braniti neko prednost, recimo SDS-a infrastrukture in ima dve zelo napadalni tehnici. Ne? Na eni strani Ljudmila Novak, bom rekel, zelo napadalno deluje, torej daje neko inicijativo v tej kampanji na soočenjih, na drugi strani je pa gospa Angelica Liković tudi izjemno uspešna v tem popolnoma ljudskem prikazovanju določenih problemov in mislim, da je bila tudi na včerajšnjem soočenju zelo uspešna v določeni ciljni skupini. Tako da bo Romana Tomc imela zelo veliko tekmo že znotraj tega bazena. V primeru, da bi javnost ugotovila, da je podoba Marjana Šarca napumpana in prazna in bi torej on začel izgubljati svoje glasove, je potem seveda naslednja potencijalna tekmica za drugi krog najprej Romana Tomc. Zaradi prednosti infrastrukture in potem pride mogoče Boris Popovič kot nekdo, ki bi se mogoče iz ozadja lahko lansiral na to drugo mesto, če bi se torej zelo razpodelili glasovi. Zelo težko delo bo imela in mislim, da bo morala nekaj malega dodati v kampanji. Nastopa izjemno kakovostno, mislim, da gre za pravo podobo, ki pristoji recimo tej funkciji, ampak zna mogoče v tej tekmi neke iskrivosti, napadalnosti izpast medla, če ne bo dobila neko dodatno linijo in nekaj dodatnih posebnih stavkov, ki bodo mal tudi čustva drugače zbudili.
Preden nadaljujemo z drugo temo, še vprašanje, ki je izjemno pomembno. Iz vsebinskega vidika, to bomo na Novo 24 TV tudi vsak teden oziroma praktično vsak dan spremljali. Omenili ste že, da kampanja kot taka ima še ogromno potencijala, čeprav časa malo. Katere teme do zdaj najbolj pogrešate v kampanji? Kar se mene tiče, je predvsem problem mladih. Na delovne mesta. Ne. Ete, nam je 35 tisoč ljudi, 70 mladih, nam je šlo zdaj v kratkem. Kam so šli, skrat so šli novo priložnost, zato ne verjamejo, da bojo tukaj najdli. In mislim, da je to zgodba, ki bo treba radikalno poterati naprej. Ne? In bojo morali, in seveda tist, kar pa veliko manjka in Romani Tomčevi in vsem tisto, je pa ta del, da grejo zelo oštro v to smer s čustvi in da povedo, zakaj je to pomembno. Namreč, vsako teh kandidatov, ki so bistveno boljši, kot sem jaz pričakoval, tako kot je na začetku izgledalo to, da bo to humoreska, burleska. Ne? Ti kandidati so v resnici dobri, ki so se pojavili tam, zato ker res predstavljajo neko svojo publiko. Ne? Tisto, kar pa jim manjka v tem trenutku, je to, da bi rešili z neko močno vizijo, z močno stvari in da bi rekli, zakaj je to pomembno, zakaj moramo to spremeniti. In se pravi, ne da oni kandidirajo zato, da bojo zmagali. Oni kandidirajo zato, da bomo mi bili živeli boljše. In da bo nekaj se spremenil, ker bo vse poteglo naprej. Ne, na zadnje tudi, da ima vsak kandidat, kandidatka možnost predstaviti svoj program, tiste temeljne poudarke, pa če gre za enega ali pa tri, denimo. Morda še to, preden nadaljujemo, pranje denarja v državni Novi Ljubljanski banki. Izjemno pomembna tema, s katero se ukvarja tudi mednarodna javnost, o tem bomo v nadaljevanju oddaje še govorili, pa pri tej točki, zakaj tekom kampanje do sedaj med soočeni te teme se praktično ne omenja. Jaz mislim, da zato, ker je to tema, o kateri bomo kasneje govorili, ki povzroča izjemno nelagodje pri režimu. To je tema, pri kateri je opozicija pod vodstvom vrhunskega Anžeta Logarja dobila režim s slečenimi hlačami. In jaz mislim, da je to nelagodje znak velikega problema s tem vprašanjem. Jaz se bojim, da ima prav, ne. Da ima prav, zato ker je istočasno, pa kot sem že povedal v prejšnjih oddajah, ko smo o teh stvari debatirali, ne, problem je v tem, da je to najverjetneje rešilo za državniški posel. In namesto, da bi povedali, to je problem, tega ne naredijo in zato je vse te nalagodje. Kaj zdaj? Se pravi, nekam se je zaplezali na nek način skoraj da, ne, in zdaj ne vejo, ali bi se spustili dol in rekli, tako je tukaj, ali bi je naredili se, nič ne vem, pa se skrili, pa da mine noč, pa bomo naprej šli. Ne. Stvari se pometajo pod preprogo in to ni dobro. Sedaj pa nadaljujemo s slovenskim pravosodnim sistemom, ki ga ponovno bremeni afera. Tokrat se je slovensko sodstvo postavilo v bran ljubljanskemu županu Zoranu Jankoviću, ki več kot očitno spada med prvorazredne državljane, ki so pred roko pravice nedotakljivi. Poglejmo prispevek. Afera ljubljanskega župana Zorana Jankoviča v zadevi farmacevtka se nadaljuje. Po izločitvi dokazov, ki jih je tožilstvo pridobilo s prisluškovanjem Jankoviću, sedaj grozi še izločitev zapisnika o zaslišanju farmacevtke, ki je preiskovalcem povedala, kaj se je dogajalo v županovi pisarni in pri njej doma. Omenjena farmacevtka je namreč ovadila kriminalista, ki sta jo zaslišala. Sporno se ji namreč zdi dejstvo, da sta jo decembra 2015 kriminalista obiskala na domu, zlorabila svoj položaj, jo pospremila na zaslišanje v prostore NPU ter od nje izsilila izpoved, ki je obremenila župana. Temu bi lahko sledila izločitev dokazov, ki so neugodni za ljubljanskega župana. V oči pa bode tudi dejstvo, da je odvetnik farmacevtke Miha Kozinc, ki je podal ovadbo na podlagi, katere bodo izločeni ključni dokazi proti Jankoviću, hkrati tudi Jankovićev občinski odvetnik. Zoranu Jankoviću tožilstvo očita kaznivo dejanje, jemanja podkupnine, saj naj bi farmacevtki priskrbel službo v lekarni Ljubljane v zameno za spolne usluge. Očitno dejanje temelji na zbranih dokazih pridobljenih s prisluškovanjem od 18. aprila 2014 do 18. oktobra istega leta. 17. decembra 2015 so na to na mestni občini Ljubljana in v prostorih lekarne Ljubljana preiskovalci izvedli tudi hišni preiskavi. Ker pa je od konca prisluškovanja do vložitve zahteve za preiskavo preteklo več kot 2 leti, je preiskovalna sodnica sredi septembra tega leta omenjene prisluhe izločila ter ukazala njihovo uničenje.
Prav ti prisluhi naj bi dokazovali, da je župan od zaposlene v lekarni Ljubljana v zameno za ureditev zaposlitve za nedoločen čas zahteval spolne usluge. Specializirano državno tožilstvo bo v zvezi z odločitvijo sodišča vložilo zahtevo za varstvo zakonitosti. Jaz ne zagovarjam dolgotrajnega dela gospe tožilke, ki je na tem primeru delala gospe Žgajner. Vendar, ne njej v obrambo, ampak zaradi objektivne resnice je pa treba reči nekaj, ne? Večina slovenskih zahtevnih primerov gre preko 2 let. Na izločitev obremenilnih dokazov se je tožilka specializiranega državnega tožilstva Blanka Žgajner pritožila, saj je omenjeni rok 2 let zgolj institucijski in neprekluzivni, a je Višje sodišče v Ljubljani njeno pritožbo zavrnilo, kljub temu, da je hkrati ugotovilo, da je bilo dokazno gradivo zbrano zakonito. Slovensko sodstvo tako očitno ščiti prvorazrednega Zorana Jankovića. Praktično vsi ključni dokazi v zadevi farmacevtke bodo uničeni in zastavlja se vprašanje, ali ima tožilstvo dovolj drugih dokazov za uvedbo sodne preiskave in sojenja ljubljanskemu županu. Sodišče je prisluhe proti Jankoviću izločilo v fazi odločanja o zahtevi za sodno preiskavo. Ko tožilstvo na podlagi zbranih dokazov v posameznem primeru meni, da so dokazi dovolj trdni, na sodišče namreč vloži zahtevo za sodno preiskavo in šele s tem se začne kazenski postopek. Po končani sodni preiskavi pa lahko tožilstvo vloži obtožnico. V postopku, v državnem zboru, je v tem trenutku tako imenovana avtentična razlaga 153. in 154. člena zakona o kazenskem postopku ravno na temo, ali se smejo dokazi uporabiti tisti, ki so starejši od 2 let ali ne. Predlagatelji v državnem zboru, to je Nova Slovenija, predlagajo, da ja. To se pravi, da tolmačimo zakon v kazenskem postopku tako, kar državni zbor ima pravico, da se lahko uporabljajo dokazi starejši od 2 let. Vlada Republike Slovenije, lahko pogledate materiale, ki so tukaj v državnem zboru tudi javno dostopni, se s tem strinja. Janković sedaj tožilki Blanki Žgajner očita zlorabo položaja in nestrokovno opravljanje dela. Zaradi posredovanja ovadb spletnemu mediju pod črto pa je Žgajnerjevo in pooblaščenca za posredovanje informacij javnega značaja na tožilstvu Aleksandra Lenarda ovadil za kaznivo dejanje zlorabe osebnih podatkov. Dokazi so bili zbrani, sicer s prisluhi, aprila do oktobra 2014, danes smo oktobra 2017, zadeve vemo, kako potekajo. Že to je sam po sebi dovolj zgovoren podatek, namesto da bi danes imeli epilog in da bi odgovorni odgovarjali, pa se stvari pometa pod preprogo in slovensko pravosodje, tako kot že mnogokrat do sedaj, tiste izbrane zaščiti. Slovensko pravosodje je v popolnem kaosu. To vidimo recimo v Kopru z vsemi nebuloznimi postopki na vseh drugih korakih. In danes je zato najbolj kriv seveda aktualen pravosodni minister Klemenčič, ki v 3 letih ni naredil ene resne poteze, da bi počistil nesnago. Najprej sistemsko, procesno, zakonodajno nesnago, ki očitno omogoča, da isti zakon vsakdo razume nekako po svoje in potem tudi kadrovsko v tem celotnem aparatu. Jaz se pa ne strinjam s tem, da je gospod Janković prvorazredni, ki bi ga pravosodje ščitilo. Jaz mislim, da je tudi on žrtev te, bom rekel, nebuloznosti pravosodja, od raznih hišnih preiskav, ki so zelo pompozne, medijsko pa pol končajo v nič, do vseh ostalih procesov, ki se nekje ustavijo in se izkažejo za, bom rekel, neutemeljene. Do tistega izmišljenega poročila protikorupcijske komisije, še takrat pod vodstvom gospoda Klemenčiča, ki je tudi z enim mahom naredil popolno kataklizmo v političnem prostoru z izločitvijo gospoda Janše in Jankovića z poročilom, ki je bilo torej kasneje ugotovljeno, da je popolnoma izmišljeno. In mislim, da je glavni problem dejansko ta nesposobnost pravosodja, da bi pravočasno, hitro, učinkovito ugotovili, kaj je res v določenih primerjih. Jaz tudi v tem primeru ne vem, ali je šlo za izsiljevanje, ne bi verjel, da je šlo za pogojevanje in izsiljevanje, verjamem, da je bila mogoče neka druga procesna dinamika. V tej zgodbi, v vsakem primeru, pa je ravnanje pravosodnih organov tukaj nedopustno. Ravno te dni je en primer pri nas se zgodil,
ko so novinari dobili recimo informacijo, preden jo je dobil tožilec ali pa odvetnik tega obtoženega. Ne? Skratka, upam, da bomo v prihodnjem mandatu dobili ministra, ki bo naredil red, počistil sistemsko in kadrovsko nesnago v pravosodju in vzpostavil vsaj približek neke pravne države. Torej korak naprej je stanje v pravosodju, za katerega je subjektivno in objektivno odgovoren ravno pravosodni minister, ki si je nenazadnje tudi pred nekaj tedni oziroma dnevi prislužil interpelacijo, ki bo sledila praviloma do konca tekočega leta. Ena izmed njih, tudi tista tema, ki sledi po tem nadaljevanju pranje denar državni na Ljubljanski banki, tudi tam je bil Klemenčič upleten, komentar tega in pa tudi same zgodbe okrog Jankovića. Tudi jaz se strinjam s tem, da ni Janković tisti, ki je tukaj lahko natar, ampak tožilstvo. V končni fazi, gledajte, zakon, drugi člen ustave jasno zahteva, da so predpisi določni in jasni. In zakon eksplicitno piše, da je rok. In da bo stvar še hujša. Nika Kunaver je zelo dobro opozorila na Twitteru objavila in pol to vse ostalo smo šli pogledati, ne, da je preiskovalna sodnica že maja 2015 opozorila tožilko na rok in da je ta je odgovorila šele 10.4.2017. Dve leti skoraj da. Ne. In kar je še pomembnega, iz elektronskega podpisa spisa je razvidno, da je bil nedotaknen od 5.1.2016. Se pravi, opozorena je bila, postavila je. Ta tožilka je vse prej bi lahko rekli, kot da je njena neka prijateljica od Jankovića. Ravno obratno. Mislim, da se gre ta med seboj na sveto vojno in da stvar teče zelo na oštro. Ne? Tako kot se dogaja tudi kje drugje. In vidimo, da doskrat tožilci pozabijo, kaj je njihova vloga in da osebne stvari ne znajo dati na stran in delati profesionalno, tako kot se dela. Jaz sem pa slišal še eno hujšo zgodbo te, in to sem slišal že zdavne pred tega iz od ene kolegice, ki je tudi tožilka, ki mi je povedala, da je ravno ta tožilka, ko je to šla poslušati, rekla je, kaj ste mi pa dali? Vse nič nimam. Iz tega. In kaj je resnica, mogoče ne bom nikoli zvedel. Jaz, če bi Jankovića svetoval, mu sigurno ne bi svetoval tega, da to zbrišem. Ampak v sedanjem stanju, ne, na to, kar je, kar se ti zelo dobro opozoril, kar je ključna stvar, kako je možno, da stvari prihajajo prej ven, kot so ljudje dali, prihajajo v predkazenskem postopku in pogledajte, primer, ko je dnevnik objavil prisluhe proti Lovšetove prisluhe. Tam ni bilo čisto nič glede tistega, kar se je objavilo, ampak so bile stvari, ki so Lovšeta pomagale dati v slabo luč. In to je vse. In ves čas se izkorišče, kadar, in zato bi morali to prepovedati. Tožilci ne bi smeli dajati medijem vnaprej stvari, ne bi smeli dati podatke iz tega, zato ker se to v našem sistemu, s ljudmi, ki so, se to so vse obračuni. In konstantno se uporablja za obračunavanje. In pogledajte, še ena stvar, ki je še hujša od tega. Ne? Zopni. Ne? Se pravi, zakon o odvzemu premoženja nezakonitega izvora je sicer najverjetneje z dobrimi nameni, ampak kaj on omogoča? On omogoča, da lahko tajno, ne da bi osebe vedle, ne da bi imeli sodni preizkus kogarkoli, leto in pol omogoča to, da vas tajno prisluškujejo, da pregledujejo vas, da pregledujejo vaše sorodstvo, vse živo, ne da bi človek vedel. Ne da bi imel kakršno kol pravno varstvo. To je eksplicitnem nasprotju za sodbo Evropske sodišča za človeka pravice in v popolnem nasprotju za vsem, o kar je Ustavno sodišče slovensko že nekajkrat rekla. In o tem se ne pogovarjamo. Pravi, ja, zakonite na osnovi, katerega zakona so zakoniti prisluhi, če jih ni sodišče odredilo, na osnovi zopnja. Nekdo lahko arbitrarno odloči, da si ti sumljiv in te začne slediti. In eno leto in pol. In to je tipični phishing. To pomeni, da iščeš nekaj, se bo pa mogoče pojavilo. Ne, da imaš razlog, ampak iščeš mogoče, se bo nekaj pojavilo. Če ne se pa se stavi kolaž. Tako je. In to se dogaja. To Janši konstantno. Poglejte, kakšno imamo mi, zakaj ima zakon, zakaj je zakon v drugem členu ustave, ne? Mislim, zakaj ustava v drugem členu svojem govori, da mora biti, da mora biti to določeno, da ima država omejen čas, ko lahko dela. Ravno zato, da se onemogoča takšne manipulacije, pri katerem pred vsakimi volitvami je Janša na sodišču. Kako se tako lahko poklapa? Janković na sodišču. In bog zna, kdo še je še zraven. Ne? In seveda, mi se lahko pogovarjamo politično, pa rečemo, tam je všeč, tam mi ni všeč. Ampak to so dejstva. Dejstva so, da je to monstruozni zakon, ki omogoča v državi, ker se ljudje izrazito zlorabljajo stvari, ker imamo pravosodje, ker je
ne vem, kaj se noter, imamo to se dogaja to, da lahko kogarkoli med nami, kadarkoli se nekdo zmisli, reče sum, ti si pa mogoče, imaš nezakonito premoženje in zdaj gremo. Vse, mogoče pa ni nič, mogoče pa bo. In kaj se nadaljne zgodi, potem pa nekaj iz tega pricurlja v en časopis, v drugi časopis, finance in tako dalje. Ne? Na sodišču se pa ne ugotovi nič. Pri Kanglerju pa je ravno obratno. Tako je. No, ampak tako pogledajte recimo primer, spet, župan Boris Popovič. Sodišče je podpisalo sklep, da se dovoli tajno prisluškovanje policije zaradi suma, da je zlorabil položaj župana. Kaj je problem? Ta sklep je bil podpisan en dan prednje sploh prevzel funkcijo župana. To pomeni, da je določena struktura na tožilstvu, sodišču, kriminalistični policiji v Kopru vnaprej začela ribariti, kot je rekel Miloš, torej iskati, nekaj se bo že našlo. Potem so poskusili te razne nebuloze prikazati in spet mediji jih seveda zelo dobro uporabijo, na sodišču se pa na koncu prej ali slej izkaže, da je zgodba povsem prazna. Skratka, gre za nevaren pristop za demokracijo, kot ste izpostavili, gospod Čirič. In kot ste omenili, gospod Kangler je eden eklatanten primer zlorabe sistema proti nekemu politiku. Za politično obračunavanje. Ne nazadnje, pa tudi konkreten primer, o katerem smo govorili, torej v primeru Zorana Jankovića, ravnanje sodišča vliva dvom in jasno kaže na stanje slovenske demokracije. Jaz se s tem ne strinjam. Jaz se ne strinjam, da je problem sodišče. Jaz mislim, da je tukaj je zelo eksplicitno povedano in mislim, da je popolnoma napačno tolmačenje, da tukaj državni zbor bo lahko zavtetično razlago delal. Veste, zmeram je ena stvar. Civilizacijski standardi v pravo veljajo v postpokazanskem postopku, veljajo to, da so zelo omejeni. Se pravi, treba je čim bolj zmanjševati možnosti države, da lahko uporablja in zlorablja te stvari. In tukaj mislim, da se gre za napačno zgodbo, da je tukaj stvar popolnoma jasna in tukaj bi moral, tu je resen problem, kako ta tožilka, ki je vse to počela, nima nobenih sankcij za to. Slovenski zdravstveni sistem potrebuje korenite spremembe, ki pa jih aktualna oblast ni uspela, ni želela ali ni bila sposobna izpeljati. Posledice tega pa najbolj občutijo prav tisti, ki potrebujejo pomoč, ki potrebujejo zdravstveno oskrbo. Slednjih pa je vedno več. Delo Ministrstva za zdravje pod drobnogled vzelo tudi Računsko sodišče. Poglejmo tiste ključne ugotovitve. Da Ministrstvo za zdravje ne deluje uspešno, je že vsem dobro znano. Njegova neučinkovitost se kaže iz dneva v dan. Pristojni pa za izboljšanje ne storijo ničesar. Trenutno stanje je samo posledica tega, kar se skozi vsta čas dogaja, ne? Ali pa ne dogaja. Tokrat je bilo na delu Računsko sodišče, ki je opravilo revizijo. Ta je obsegala obdobje od 1. januarja leta 1992 do 1. junija 2016, saj so bili v letu 1992 sprejeti temeljni zakoni z področja zdravstva, ki so od takrat niso bistveno spremenili. Po oceni Računskega sodišča je Ministrstvo za zdravje neučinkovito pri organizaciji in kadrovski pokritosti zdravstvene dejavnosti. Zato mu je naložilo izvedbo popravljalnih ukrepov. Menimo, da smo na podlagi analize teh revizijskih poročil sintetizirali v bistvu ta glavne sklope problemov, ki so že 25 let na tem področju. In dejansko upamo, da bo koristilo predvsem ministrstvu, državnemu zboru, tudi javnosti, strokovnim javnostem pri debatah, ki jih imajo o tem področju. Na tapeti je bilo tudi področje koncesij, ki kljub obljubam, da bo zakon, ki ureja koncesije, bolj pregleden, se število čakajočih kljub programu za skrajševanje čakalnih vrst povečuje. Zdravstvene organizacije pa so v preteklosti že opozarjale, da je novi zakon neskladen z ustavo Republike Slovenije in z evropskim pravnim redom. Teh premislekov je bilo v tem obdobju po našem oceni premalo. Posledica tega je, da imamo 1400 plus koncesionarjev, niti ne vemo, koliko čisto očenih je, ne? Na primarju pa na sekundarni ravni in to nas seveda stane določena sredstva. Da ne govorimo o tem, da seveda obstaja tveganje tudi, da ljudje nimajo storitev. Ministrstvo po navedbah Računskega sodišča tudi ni imelo kljub storjenim pomembnim korakom, še vedno nima celovitega in točnega pregleda nad stanjem na področju izdanih dovoljenj in podeljenih koncesij zasebnim izvajalcem zdravstvene dejavnosti.
Medtem ko so vsaj nekatere občine podeljevale koncesije z javnimi razpisi, ministrstvo do aprila 2016 ni izvedlo nobenega javnega razpisa za podelitev koncesij na sekundarni ravni, s čimer po navedbah Računskega sodišča ni omogočilo konkurenčnosti med zainteresiranimi zasebnimi izvajalci za upravljanje zdravstvene dejavnosti v javni zdravstveni mreži. Tega, ker bi si tako človek recimo s kmetov mogoče na brzino predstavljal, se ni še zgodil. To seveda povzročil, da je javna zdravstvena mreža malo v fazi, malo zamegljena. Ne? Računsko sodišče je v revizijskem poročilu z naslovom Organizacijski in kadrovski izzivi zdravstvenega varstva v Republiki Sloveniji navedlo tudi, da ministrstvo nima zanesljivih, točnih in ažurnih podatkov ter evidenc. Prav tako ministrstvo za zdravje nima urejene dokumentacije tako, da bi imelo pregled nad urejenostjo oziroma organiziranostjo javne zdravstvene mreže. Tretji problem je, da bi ministrstvo moralo izvajati vsaj upravne nadzore, v nekaterih primerih tudi nekatere druge nadzore, odvisno od vrste izvajalcev. In tukaj je pa nekako ministrstvo dopustilo, da je prišlo v situacijo, ko zbornice zdravniške, ne, in druge nekako diktirajo bolj kadrovsko politiko kot pa ministrstvo. Ne. Računsko sodišče je tudi ugotovilo, da ministrstvo nima pregleda nad izkoriščenostjo zdravstvenega kadra, ter da kljub temu, da je od leta 2008 pristojno za izvajanje nadzora nad zakonitostjo delovanja Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, tega nadzora ni izvajalo. Prav tako ni izvajalo sistematičnih nadzorov nad zbornicami, ki izvajajo javna pooblastila. Tovrstne spremembe vplivajo na to, kakšna je ponudba zdravstvenih storitev na njihovem področju. Ne. Vse te spremembe so v bistvu dogajale malce z ministrstvom v, kako bi rekel, malo pasivni ali pa reaktivni vlogi. Ne. To, kar je tukaj not, je res, je resnica in mislim, da je dobra podlaga za to, da se državni zbor ob spremembah ureditve tega področja pogovarja na temelju argumentov. Bili bi nekorektni, če bi rekli, da je za vse težave kriva aktualna vlada Mira Cerarja, saj je neurejeno zdravstvo rak rana Slovenije, praktično od osamosvojitve, je pa zagotovo odgovorna, da se na tem področju v zadnjih dobrih 3 letih ni naredilo popolnoma ničesar. Že zdaj pa lahko mirno rečemo, da bo šla zdravstvena ministrica Milojka Kolar-Celarc na smetišče zgodovine po naslednjih volitvah kot najbolj nesposobna šefica omenjenega resorja doslej. Ministrica še vedno ne govori o reformi, marveč o lepotnih popravkih. Ljudje umirajo zaradi predolgih čakalnih vrst, zato razni slavospevi lastni uspešnosti niso na mestu. Ugotovitve Računskega sodišča so zelo zaskrbljujoče, ne, da ministrstvo nima točnih, ažurnih, pravih evidenc, da nima nekega nadzora nad organizacijo javne zdravstvene mreže in to samo odraža dejansko stanje. Vsekakor. In ključen stavek prispevka je, da je dejansko Milojka Kolar-Celarc najslabša ministrica v zgodovini Slovenije in ob gori argumentov proti njej je še vedno tako močno zasidrena in uživa brezpogojno podporo predsednika vlade Mira Cerarja, to mi je res nerazumljivo. Torej, namesto, da bi se lotila ključnega vprašanja in ključno vprašanje je to, kar opozarja Računsko sodišče, najprej čisti računi. Mi imamo popolnoma nepregledno stanje, danes se sploh ni mogoče oceniti, koliko je recimo strošek enega koraka v nekem procesu. Vse se dela nekako čez palec, naredili bomo, kolikor moramo narediti, plačeno bo, kolikor bo denarja konc leta, torej se dela zelo tako bolševistično, popolnoma torej nepregledno in netemelječo sploh na neki ekonomski logiki. Ne? In druga ključna stvar bi morala biti, denar sledi pacijentu. To bi rešilo veliko težav. Prva stvar bi doseglo večjo učinkovitost izvedbenega sistema, ker bi imeli pacijenti sami in zavarovalnice, kot imajo v drugih državah, dosti večjo vlogo pri pošiljanju pacijentov določenim zdravnikom in bi s tem izsilili neko učinkovitost kot na drugih področjih. In še posebej bi to v veliki meri lahko rešilo določene izgube bolnišnic, ker imajo danes recimo določene bolnišnice izgubo samo zato, ker jim enostavno niso plačani določeni stroški zadev, ki so jih izvedli. Recimo vem za bolnico Šempeter, če pridejo pacijenti iz Krasa, torej iz druge regije, bolnica ne dobi plačeno za zadeve, ki jih pa opravi
ker jih recimo mora opraviti in pol se konec leta bori za neka poplačila in podobno. Skratka, sistem je popolnoma nepregleden in ministrica ni naredila enega samega koraka v smer večje preglednosti in rešitve tega ključnega vprašanja, brez katerega ni nobene resne reforme. Ponovno se potrjuje torej teza oziroma trditev, v zdravstvu je potrebno narediti red. Ja, ma, tu je kar nekaj problemov takih velikih. Ne? Mislim, dejstvo je to, da nisi plačen za to, kaj opraviš, je skregano s pametjo. Da ima zavod plus, oni pa minus, to je skregano s pametjo. Ne, to jaz še ne vem, kako lahko se bi šel biznisa, preke ne bi jaz moral nekaj delati, ne, nekdo me pa ne bi plačal za to, kar sem moral raditi. Ne. Seveda, drug problem, ki je mogoče postavil, če pustimo to, da od leta 92 se ni nad spremenili, ne, ampak da ni po razpisu za podelitev koncesij na sekundarni ravni, sicer računsko sodišče govori o tem, da je to zaradi konkurenčnosti, ampak konkurenčnost meni ni tako pomembna, koliko mi je pomembno to, da ljudje umirajo, zato ker bi s tem bi mi skrajšali čakalne vrste. Zakaj? Zato, ko bi nekaj več denarja dal noter. Ja, bi ga pa dal. Je potrebno. In tretja stvar, ki pa ni tukaj, ki bi pa, sem pa samo pazil, ne, recimo, meni je zelo zanimiv, da kada god navajajo koga, tudi ko so navajali za, kako, za te srčne, mislim, za žilne opornice, ne, nisem nikoli povedal tega, da tisti, ki to delajo, nimajo javnih razpisov. Finska nima javnih razpisov za to. Ampak to delajo, da se pogajajo. Če imaš ti javni razpis, imaš težave s pogajanjem. In zgleda, da so naš sistem javnih razpisov je leglo, ki omogoča, da nam drži se skupaj in zato zmanjkuje denarja. Jaz se pristaš tega, ker trdijo to drugi, da denarja imamo dovolj. In kadar kol slišim, in zdaj spet slišim, da bomo spet nekaj dinara dali, pa nek kulturni dinar, pa tak dalje, meni je slabo. Slabo mi je in vsakič posebej si mislim, kakvi nesposobni ljudje so to, da konstantno iščejo več in več denarja, ljudje nimajo denarja, on od nas pa hoče vse več in več denarja, namreč da bi se lotili organizacije in uredili. V zdravstvu doktori že leta in leta govorijo, da imajo sistem, da vejo, kako naredim. Nihče jih noče poslušati. Pa na njihovi vaj. Kaj, da ima proba, da vidimo, kaj oni predlagajo. Kako oni predlagajo. Kdo bo bolj vedel, kako bom jaz vedel bolj kot zdravnik, koliko kaj stane. Pa kaj rabimo za neko stvar. In če bi jaz tako vodil firmo, kot oni vodijo te ostale stvari, jaz bi že zdavne bankrotiral. Sistemska ureditev je nujna in zato je potrebna trdna vlada in odločen minister oziroma ministrica. Pranje iranskega denarja, milijarde evrov umazanega denarja v največji državni banki, Novi Ljubljanski banki, pa dviga prah tudi v tujini, očitno še nekoliko bolj kot pri nas. Poglejmo prispevek. Medtem, ko številni slovenski mediji molčijo o slovenski aferi iranskega pranja denarja v NLB, so o njej začeli poročati tuji mediji. Euroaktiv poroča, da je Urad Republike Slovenije za preprečevanje pranja denarja začel preiskavo, ko so zahtevo za to vložile opozicijske stranke, ki so ugotovile, da je NLB od leta 2008 oprala skoraj milijardo evrov. Tujci so presenečeni, kako je NLB uspelo vsak dan nakazovati do 50 transakcij na več kot 30 tisoč računov po vsem svetu. Med vsemi transakcijami je šlo 80 milijonov evrov opranega denarja tudi v Nemčijo. Še banalnejša pa se jim zdijo ponarejena imena, kot sta Racmanjaka in Miki Miška, kamor je potoval denar. Euroaktiv je evropski medij, ki je stopil v stik z vlado Republike Slovenije. Tamo je potrdila, da je v omenjenem primeru Urad za preprečevanje pranja denarja junija 2010 prejel sumljivo poročilo o transakcijah v zvezi s pranjem denarja in financiranjem terorizma. Slovenski parlament je zaradi prejetih poročil pozval k nadaljni preiskavi primera pranja denarja. Ob tem pa so tudi evropski mediji takoj ugotovili, da bo to odprlo Pandorino skrinico slovenske politike. Osredotočili so se na opozicijo in omenili, da je ta že zdavnaj vedela, da nekaj ni v redu. Nekateri slovenski politiki pa bi storili vse, kar je v njihovi moči, da transakcije skrijajo. Medtem ko so britanski, francoski, italijanski in drugi preiskovalni organi poskušali raziskati schemo slovenskega pranja denarja, so njihovi slovenski kolegi in politično vodstvo v tistem času naredili vse, kar bi lahko, da bi operacijo pometli pod preprogo, jo skrili iz slovenske javnosti in omogočili nadaljne transakcije za iranski režim.
Tako je zapisal SDS prejšnji teden, navedbe pa so objavili tudi na euroaktiv.com. Tudi oni poročajo o sumih politične podpore v omenjeni zadevi in navajajo, da ni mogoče, da bi zadevo spregledali vsi nadzorni mehanizmi in organi kazenskega pregona. Z novinarji medija Euroaktiv je govorila tudi Romana Tomc in jim dala vedeti, da opozicija v tem vidi osebno odgovornost določenih politikov. Cerar banke ne želi prodati, Evropska komisija pa meni drugače. Vlada, ki nadzoruje več kot 40% slovenskega bančnega sektorja, bi morala letos prodati 50% lastništva NLB in dodatnih 25% v letu 2018 v zameno za odobritev pomoči Evropske komisije leta 2013, kar je preprečilo veliko bančno krizo v državi. Maja letos je Evropska komisija odobrila načrt prodaje 50% lastništva banke, septembra pa je vlada napovedala, da je sploh ne bo prodala. Ne bomo prodali NLB, je dejal Cerar junija letos in tako prekršil zavezo slovenske vlade. Samo vprašanje časa je bilo, kdaj se bo mednarodna javnost še bolj intenzivno začela zanimati za pranje denarja v državni Novi Ljubljanski banki. Sedaj državni zbor tudi soglasno brez glasu proti sprejel sklep in sedaj žogica na organih pregona, kot je bila že toliko let nazaj. Pa vendarle ključno vprašanje, ki tudi gledalke in gledalce, državljanke in državljane najbolj zanima, je, kdo bo odgovarjal in kdaj. No, kot sem rekel, s to zgodbo je opozicija ujela režim s puščenimi hlačmi in to nelagodje tako režimskih medijev kot vladajoče politike kaže, da gre za resno zgodbo. Na eni strani imamo zelo jasno z imeni in priimki hobotnico osebne krivde na vrhu predsednik vlade Borut Pahor. Na drugi strani kaže pa to tudi sistemsko anomalijo in to je prevlada globoke države. Kako potekajo ponovadi te procesi? Odločevalec, predsednik vlade Borut Pahor, dobi informacijo, ki je seveda filtrirana prek ljudi od spodaj do preko kabineta in pride do njega že servirana tako kot ustreza ta pravim, globokim odločevalcem, ki rečejo, nekaj se je zgodilo, ampak smo dali organom pregona, ne skrbi, bo vse urejeno. In on si seveda ves vesel opere roke, jaz tem nič nimam, to odločajo strokovni organi. Še huje, če se potem zgodi, da nekdo opozori predsednika vlade, ministra ali enega drugega odločevalca, posluši, tam je kažin, poglej, nekaj je narobe, posveti se malo temu, ne? Bo ta isti odločevalec spet vprašal iste filtre. Sem slišal, da je nekaj narobe in te filtri mu bodo seveda rekli, ne, vse je ok, tisti dela paniko, ima neke svoje interese, ne, in bo celo tisti, ki opozari na težave, izpadu nek grdi raček, ki dela težave tam, kjer jih dejansko ni. In leta grejo mimo in izvoljeni ministri, ne, izginejo, odločevalci v globoki državi, te filtri dejanski pa ostanejo. In to je temeljni problem Slovenije, da imamo uradno politiko, ki je izvoljena in ki je popolnoma impotentna in ne more se boriti s to strukturo, ki se ni predihala še od prejšnjega režima do danes. In ki tudi nikjer ne odgovarja. Veste, mi imamo samo eno srečo. Ne? In sicer to, da smo, da je naša specifična teža Slovenije izredno majhna. Če bi se ista stvar zgodila v eni večji državi, Nemčiji, Italiji, Franciji in tako dalje, bi to cel svetovni medij pisali. O temu, ne, razlagali, ker to bi bil pol, tako kot je vse stvari, ki so se pač dogajale, ki so odprli nas. Mi pač smo majhni in druga stvar je, istočasno se nam dogaja ta zveza s Katalonijo, pa s temi stvarmi, se pravi, pozornost javnosti je čist nekje druge. Ne. Zato se tudi to da tako delati, vendarle, če se to ne bo razpucali, ne, če ne bomo enkrat prišli do neke stvari, ker očitno je, da opozicija, sedanja opozicija ne želi odnehati, in bo terala do konca, to pomeni, da bo to zgodba, ki se bo lahko ponavljala do svojega razplena. Ne? In če bi jaz bil na mesto pozicije, bi to razčistil. Spoštovana gosta, da sklenemo današnji pogovor tudi s to tezo, da bi takrat je bil predsednik vlade, aktualni sedaj predsednik države, Borut Pahor, obveščen o tem, vedel je, čeprav sedaj govori, kar govori, pa vendarle vloga predsednika republike pa je, da na te teme opozarja, in tudi pove svoje mnenje. In od novega predsednika, predsednice to lahko pričakujemo oziroma Slovenke in Slovenci moramo pričakovati. Absolutno. Jaz mislim, da je Borut Pahor ravno simbol te impotentne politike. On je celo govoril, politika se mora umakniti in pustiti stroki. In kaj se zgodi? Ljudi, ki jih mi izvolimo za vladanje, se umaknejo
in namesto njih nam vlada politično podzemlje. In on je simbol te zgrešene politike in jaz upam, čeprav trenutno ankete ne kažejo na to, da bi ljudje le razmislili, da rabimo en prelom, da rabimo učinkovito, jasno in odločno politiko. Ja, to je velika razlika med Borutom Pahorjem pa Janezom Janšo pa Zoranom Jankovićem. Ne? Ta dva človeka hočeta vedeti. Ne samo, da hočeta vedeti, ona se pozanimata, on pa pač ne. Ne? In zato so te posledice, ki so imenu, so, to je izredno dobra analiza in temu nekaj dodati. Ne? Samo eno besedo še treba. Ne? Veste, vašo televizijo zelo pogosto označujejo kot, kot nekaj enostransko in tako dalje. Ne? Pa to, da in z različnimi drugimi stvarmi. Ne? Jaz sam osebno doskrat povem nekaj, ki je popolnem nasprotju s tistim, kar vi mislite. Pa postavim. In kljub temu to pustite, ste spoštljivi, spoštljivo odreagirate in to ne glede, kdo je voditelj. Zato mislim, da bi lahko samo dam čestitke za demokratičnost in mislim, da tisti, ki mislijo drugače, naj imajo en del organov, ne, pa ne pridejo, pa ne zagovarjajo svoje stališče, ker sem prepričan, da bodo doživeli enak odziv, kot ga jaz doživljam. Se strinjam in pridružujem te oceni. No, hvala za te komentare. Mislim, da na Novo 24 TV z našim delom to dokazujemo, da smo v službi resnice in da prikažemo vse plati zgodbe in s tem seveda gledalkam in gledalcem ponudimo, da sami ugotovijo oziroma vidijo, kaj se dejansko zgodilo in si o tem ustvarijo mnenje. V daji Objektiv pa bomo še naprej podrobno spremljali in analizirali družbeno-politično dogajanje. Danes smo z vami izjemoma v četrtek, naslednji teden pa ponovno v petek ob 20. uri. Gospod Čirič in gospod Jeretič, najlepša hvala za vajen čas in komentarje. Hvala za vabilo. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in želim vam prijeten preostanek večera.